90 točk za Nino Pušlar, prosim, da in Nina Stanak, to je pa bilo na tesno, Nina Pušlar. Sem vedno nastopala v njenem salonu, zelo predano, dano, dino krtača, če sem se stvarila dva pivka in fajn. Zdravnici, šokolevci, moje ime je Nina Pušlar, upam, da ste uživali v moji družbi in da boste skupaj poslušali mojega prvega albuma. Kakšne stvari preveč z levo roko jemne. Joj, shit, kaj? Je to težko. Zanima. Takrat, ker recimo stvari postanejo na koncertih roče, pa se pojavi kakšen oboževalc, ne, kdo ima, kdo mišice takrat pokaže, kdo jo bran, ne, narediš ti to bratovsko nalogo, opraviš? Ne moram, nimam zbira, ne. A ja? Ja. So tvoje pesti najbolj trde v teh, ne, da se zgodi enkrat, recimo? Če dalje manjkrat, ne, ker dobro ukrepamo. A tako? Ja. Super. Se pravi, ne, se bo ben, tudi bodi, gardi. Zelo prijazno, prijetno, kdaj tudi vas recimo nadere, kakšno ostro besedo reče, ne še petrdina. Jaz seveda, ne. Zdaj zgodi.